5 traktorjev, dva sta 90 konjskih moči, ta mala dva sta namenjena predvsem dvoriščem delom, delom na travniku. Enega malce več, ako da vidite na posnetku. Eden je zelo zastarel. Predstavljanje pod obremenitvijo. Pogon iz mašine do menjalnika ni nikoli prekinjen. Ja, ali pa kako bi rekel, ja. Vem, da je pa na Google piše, ker sem naenkrat podatek iznal. In recimo koliko? Nekaj ten referat. In če kaj veš, koliko je največji bi bili vi? Je daž več. Med najmanjši. Mislim biti. No, kaj pa ti je, na pa nekoli sredina. Nismo vodi. Tudi ICB Fast Traka, to je pa specializiran traktor, namenjen predvsem transportu in pa, ker ima 190 pojev, tudi pogonu. Pogonu zelo zahtevnih strojev, kot vidimo na primer mašini za mletje sekancov. Njegova končna hitrost je 70 km na uro. Tukaj vidimo stiskalnico za sir, pod te zračne oziroma pneumatske cilindre postavimo modele za sir in na to sir obtežimo za 12 ur. Tukaj je kotel za sir, noter nalijemo mleko in dodamo sirilo in tam se potem sir usiri. Tukaj je mešalec za testo. Njemu vmešamo testo za kruh. To je mešalec za meso. V njemu vmešamo maso za salame, ki tudi izdelujemo. No, in tukaj so je pa zorilnica za salame. Na leto delamo okrog 1000 komadov salame. Tukaj je zorilnica za sir. Tudi ukvarjamo se torej z delavo sira. Predelamo okrog 1000 litrov mleka na teden. Tukaj je še pa ena zorilnica. Tukaj je pa klima.